Hvala lepa. Naj najprej povem, da sem bil vesel predloga Združenja društev upokojencev Slovenije, torej ZDUS-a, gospoda predsednika Sušnika, da se sestanemo in da v tem vročem času skupaj spregovorimo o projektu drugi tir, da razčistimo nekatere odprte dileme oziroma vprašanje, ki se zastavljajo v javnosti. Lahko ocenim, da je bil pogovor, diskusija zelo dobronamerna, zelo, bi rekel, konstruktivna in dejansko smo lahko podali odgovore na vsa vprašanja oziroma izmenjali stališča o vseh vprašanjih, ki jih je seveda postavljal na drugi strani ZDUS skupaj z predstavniki civilne iniciative. To mislim, da dokazuje, da smo še vedno vlada dialoga, da bomo tako tudi vnaprej ta projekt komunicirali z javnostmi in z vsemi, ki seveda želijo pojasnila. Na začetku sem seveda skupaj s koalicijskima partnerja, gospodom ministrom Dejanom Židanom in seveda namesto Karla Erjavca je bil danes vodja poslanske skupine v imenu Desusa, gospod poslanec Jurša. Vsi trije smo na začetku podali zelo jasno stališče, da koalicija podpira projekt drugi tir, kot je zastavljen, da podpiramo ta zakon, ki smo ga seveda kar dvakrat morali potrditi v Državnem zboru z absolutno večino glasov, da torej za tem projektom stojimo, da pa smo ves čas kot vlada odprti za, kot sem rekel, dialog, za seveda komunikacijo. Naj povem zelo jasno, da glede drugega tira lahko rečem samo naslednje. Zdaj ali nikoli. Jaz verjamem, da bodo to prepoznali tudi s pomočjo takšnih diskusij, kot je bila danes, naše državljanke in državljani, kajti predolgo smo čakali, da bi zdaj lahko ponovno zamudili to, jaz rečem temu zadnjo priložnost, da še v pravem času zgradimo ta drugi tir, da postavimo Slovenijo na svetovni transportni zemljevid za daljše obdobje za prihodnost, da ostanemo tukaj konkurenčni nasproti drugim državam, ki tekmujejo z nami in da seveda tako preprečimo nek obid Slovenije, kar bi bilo seveda v interesu lahko nekaterih drugih držav. Naj še enkrat poudarim, projekt drugi tir ni predvolilna tema. Projekt drugi tir je tema naše skupne prihodnosti Slovenije kot razvite transportne države, seveda tudi Luke Koper kot ključnega deležnika v tem procesu, nadalje Slovenskih železnic kot ključne, bi rekel, transportnega deležnika in ne nazadnje prav vseh nas, ki si želimo dobro tej Sloveniji. Naj rečem, da smo glede številnih vprašanj pokazali, da si vsi želimo, da bi s projektom drugi tir nadaljevali in da verjamemo, da je zdaj pravi oziroma zadnji čas, da pa seveda je treba priti do tistih rešitev, ki so najboljše. Tako smo recimo danes lahko pojasnili na strani vlade, da se tudi vlada prizadeva, da bi bil ta drugi tir pravzaprav takšen, da omogoča v nadaljevanju dvotirnost, kar je zelo pomembno. Predstavili smo vse parametre finančne konstrukcije, ki so prepričljivi, ki stojijo, ki so čvrsti in so seveda takšni, da omogočajo, da nadaljujemo z torej konsolidacijo javnih financ in hkrati uresničimo ta projekt. Seveda pa smo se nekoliko dlje pomudili pri vprašanju nadzora. Jaz stalno poudarjam, vlada stalno poudarja, da želimo, da je projekt transparenten, kar tudi je v vseh teh fazah in da seveda smo za vsako pravo obliko nadzora nad tem projektom, tako da na tem področju bomo še iskali možnosti, ali lahko nadzor v kakšni komponenti morda še izboljšamo, pri čemer pa že zdaj zagotavljamo vse tiste nujne nadzorne mehanizme, ki so pomembni in naj za konec še povem to, kar večkrat ponavljam, ta projekt podpira kar 5 držav, 4 zaledne in Španija. Ravno včeraj je pravzaprav dodala svojo podporo še sosednja Avstrija, tako da zdaj govorimo že o 6 državah. Projekt je torej prepoznan kot pomemben projekt širše. Nadalje ga podpira Evropska komisija, ki je pri teh zadevah zelo natančna. Podpira ga seveda Evropska investicijska banka, ki bo v njemu sodelovala na svoj način in seveda tudi agencija Jaspers. Mi pa smo tudi na domačem terenu v stalnem dogovarjanju torej z ustreznimi institucijami, kot je Računsko sodišče, KPK, pa tudi se pogovarjamo z organizacijo Transparency International, ki bi lahko pripomogla k tej še večji transparentnosti projekta. Tako da verjamem, da moramo s tem projektom naprej
in od tu naprej pa prepuščam seveda besedo spoštovanemu predsedniku ZDUS-a, torej gospodu Sušniku. Izvolite. Hvala. Torej, se tukaj le postavite pred mikrofon, prosim. Jaz se bom najprej zahvalil predsedniku in vsej vladni ekipi, da je na naš poziv res danes bilo srečanje, ki nam je nekoliko sprostilo naše skrbi, kaj bo z drugim tirom. Tudi v ZDUS-u se zavedamo tega, ker nas je veliko iz gospodarstva, ker nas je veliko tudi, med drugim tudi sam, ker sem delal dolgo leta v logistiki, in da je ta drugi tir še kako potreben, ker ta tir, ko je zdaj, to bo direktor železnic več povedal, v slabem stanju in to moramo začeti. Na vprašanja, ki so bila z naše strani, smo danes dobili, bi rekel, kar večina odgovorov pozitivnih, tista vprašanja, ki pa imamo še okrog nadzora, pa še kakšna druga vprašanja, seveda smo pa v nadaljnjem kontaktu, da bo vlada na naše zadeve tudi odgovorila pravočasno in seveda mi bomo s tem tudi naše članstvo ZDUS-a in tudi širšo javnost lahko obvestili, kakšen je projekt izgradnje drugega tira, kakšen bo po fizičnem obsegu, kakšen bo v finančnem in pa seveda tudi, kako se bo to nadzorovalo. To so ta tri področja, za katera se v ZDUS-u zelo zanimamo, ker v ZDUS-u se ne zanimamo samo za penzione, koliko bojo šli gor, ampak se zanimamo tudi, koliko se bo gospodarstvo dvignilo, kakšna bo rast, kje bojo projekti, ki omogočajo povečano rast in zaposlitev, to je tudi skrb nas v ZDUS-u. Tako da je pravzaprav, da ne bojo vprašanja postala potem, kaj pa zdaj upokojenci delajo pri drugem tiru. Veste, to je naša zaveza, to je naša skrb, saj smo državljani Republike Slovenije in to, take stvari moramo zagovarjati, seveda na pravi način, kot smo rekli, kaj to bo, kakšna bo cena, kdo bo kontroliral, kdo bo tudi končni uporabnik, tudi to je bilo danes veliko debate, da je to Višegrajska skupina ena od mogočih bodočih kupcev, podpora je širše v Evrope, tako da jaz sem trdno prepričan, da bo šla zadeva tako naprej in da drugi tir bo dobil svoj signal za začetek gradnje, jaz mislim, zelo kmalu in da ne se dezinformacije na terenu, ki so o 3 milijardah za 2 luknji, pol ne vem vsem, čem ljudje se danes pogovarjajo, da to temu ni tako. Tako da danes lahko rečem po tem dogovoru, da bojo pogovori še trajali, še enkrat, še eno rundo bojo, ampak danes lahko rečem, da sem sam pri sebi razčistil, brez kakšnih sklepov ZDUS-a, da res je, mislim, pobiranje podpisov nepredmetna zadeva, da je škoda časa in denarja. Tisti denar, ki ga zapravlja z referendum, dajmo raje v Karitas ali pa Rdeči križ, pa bo bolj pametno. Hvala lepa. Lep pozdrav. Danes je bilo iz strani železnic oziroma tudi večine tiste, ki železnice predstavljamo, se pravi logistov, predstavljeno trenutno stanje na progi, da je v letošnjem letu 10% več vlakov, kot je bilo leto prej in da je dnevno število vlakov tukaj več kot 100 že, kar je glede na to, da je proga po zadnjih teoretičnih izračunih omogoča 72 vlakov, se pravi bistveno presegamo te teoretične zmožnosti, to pomeni, da je proga zdaj mesečno zaprta samo 6 ur in da bo treba ogromno naporov storiti tako strani železnic kot Luke Koper, da bomo zagotovili promet za naslednje obdobje do izgraditve drugega tira. Ugotavljamo tudi, da je bilo ogromno nekih novih tras že predstavljenih v preteklosti, da so različne vlade delale različne ocene različnih tras in da sigurno zdaj ni čas za to, da se pogovarjamo o novi trasi, ker je ta trasa prvič bila umeščena v prostor že v letih 2005, da je bilo ogromno sredstev že porabljenih za odkup zemljišč in da je treba zdaj projekt nadaljevati in da je treba delati na tem, da bo projekt čim bolj racionalen, za kar so usposobljene inštitucije, tako kot je 2TDK, Ministrstvo za infrastrukturo, DRI in Slovenske železnice.
Upamo, da bo se projekt čim prej začel izvajati in da se končno ena epizoda 20 oziroma 25 let uspešno konča. Hvala. Lep pozdrav tudi v mojem imenu in v imenu Državne inženirske družbe DRI. Pridružil bi se ocenam predhodnikov, da je danes potekal en zelo konstruktiven razgovor z vidika državnega inženirja, ki je na operativni ravni verjetno najbolj vključen v vse aktivnosti, ki potekajo v zvezi s prizadevanji za čimprejšnji začetek gradnje drugega tira. Pozdravljamo take priložnosti, pozdravljamo možnost, ki smo jo danes imeli, da smo podali določene odgovore na vprašanja, ki so bila izpostavljena, ki seveda pomagajo k temu, da se neka stopnja nezaupanja do tega projekta, kar je značilno sicer načeloma za vse večje infrastrukturne projekte, ne samo pri nas, ampak tudi drugje po svetu, nekoliko zmanjša. Kot poseben, bom rekel, dosežek ali pa doprinos tega sestanka, mogoče bi tudi jaz izpostavil nek dogovor o premisleku, o načinu neke vzpostavitve nekega dodatnega institucionalnega nadzora, ki bi moral biti predvsem v tej luči, da se slovenski javnosti in vsem deležnikom vključenim v ta projekt zagotovi kar, bom rekel, najbolj popolna slika, največja preglednost tega projekta v kar največjo javno korist. Pridružujem se željam, da z postopki v kar najkrajšem času začnemo in da končno po dolgih desetletjih zgradimo ta izjemno pomemben projekt za to državo. Hvala lepa. Spoštovani sogovorniki, hvala lepa. Gospod predsednik, vas pa prosimo, da še nekaj trenutkov ostanete z nami. Sem slišal, da bodo še vprašanja, ne? Jaz sem skoraj prepričana, da je kakšno vprašanje tudi na tej strani. Prvi dvig rok, Anže Pop TV. Gospod premier, mene pa zanima, da ne bo včerajšnja seja. Zanima me, kakšno sporočilo torej vaša vlada zdaj pošilja v tujino. Vemo, kakšne so zaveze prejšnje vlade, ali to zdaj pomeni, da je prodaja NLB-ja konec, in pa tudi zanima me, kako je danes funkcionirala finančna ministrica, ki je sedela na današnjem sestanku, včeraj pa vam je ponudila odstop, ki pa ga vi niste sprejeli. Naj najprej zelo jasno povem, da problem, ki ga imamo glede NLB, smo podedovali od vlade gospe Alenke Bratušek. Ta vlada je sprejela takrat neke zaveze. Mislim, da je vsakomur jasno, da je bil premislek o tem šibak in te zaveze zdaj seveda zavezujejo slovensko državo, tudi sedanjo vlado. Zaveze naproti Evropski uniji. Če bi imeli takrat, tako kot ima to vsaka resna država, že strategijo upravljanja z državnimi naložbami, bi do take zaveze, kot je bila dana, zagotovo ne moglo priti. V tej vladi smo to strategijo vzpostavili, takrat je ni bilo, takrat je bila neka očitna stihija in je prišlo do zaveze o prodaji Nove Ljubljanske banke. Kot rečeno, Slovenija svoje zaveze spoštuje in tudi sam kot predsednik vlade razumem, da jih moramo spoštovati. Seveda pa vedno znova povem, da prvič o prodaji ne odloča vlada. Za postopek prodaje je pristojen Slovenski državni holding. Vlada je tu skupščina, če bo seveda v funkciji skupščine odločala, bo povedala svoje stališče in odločila, če ne, pa bo ta postopek peljal normalno naprej Slovenski državni holding, torej SDH, v katerega pristojnosti ne smem posegati. Pa vendar, vedno znova ob tem, ko spoštujemo zaveze do Bruslja, izpostavim zelo jasno pričakovanje, da ne moremo prodati in ne smemo prodati Nove Ljubljanske banke na način, ki bi spet oškodoval naše davkoplačevalce, ki so vložili v to banko ogromno sredstev, da smo jo dokapitalizirali, reševali. In zato je ta zaveza še toliko bolj boleča, ki smo jo podedovali.
In včeraj je vlada na zaprti seji odločala o tem, kako upoštevati informacijo SDH-ja, da je tveganje zaradi problematike, torej tveganje pri prodaji, zaradi problematike prenesenih deviznih vlog varčevalcev nekdanje Ljubljanske banke na Hrvaškem postalo nekakšna ovira, izkazalo se kot ovira za uspešno izpeljavo prodaje Nove Ljubljanske banke. Šlo torej za vprašanje, o katerem smo odločali kot vlada v funkciji vlade, ki ima povezavo s prodajo, vendar pa seveda poudarjamo, postopku prodaje bo odločal SDH. In včeraj sklepov, ki jih je za vlado pripravilo Ministrstvo za finance, nismo sprejeli. Sprejeli smo odločitev, ki je javno znana, ne smem pa komentirati poteka seje oziroma tega, kaj se je dogajalo na seji, kajti vse skupaj je še vedno pod oznako zaupno, kar je razumljivo, ker gre za občutljivo materijo, ki bi lahko njeno razkritje škodilo našim interesom. Naj povem zelo jasno, da ministrica za finance se je znašla tu v zelo nehvaležnem položaju. V imenu vlade, zaradi zavez vlade Alenke Bratušek, je morala nas proti Bruslju do zdaj seveda ves čas zastopati stališča, ki so v skladu z zavezami Slovenije. In je celo dosegla v pogajanjih z Bruslom nekakšno omilitev teh zavez za sedanji čas, kar je bilo odlično. Seveda pa je zdaj, glede na novo dejstvo, ki se je pojavilo v postopku prodaje, to so te prenesene devizne vloge varčevalcev nekdanje Ljubljanske banke, moralo oblikovati nek predlog. Ta predlog iz političnih razlogov, tudi strokovno-političnih, pa predvsem tudi drugih, ni bil upoštevan v celoti in zato smo sprejeli odločitev, ki se je razlikovala od predloga, ki ga je dala na mizo ministrica. Ministrica je zato ponudila svoj odstop, vendar sem ocenil, in to povem tudi zdaj zelo jasno in javno, da za takšen odstop ni bilo pravzaprav nobene podlage, kajti ministrica za to, da je postopala v skladu z zavezami in oblikovala neke predloge v skladu z zavezami, ni niti subjektivno, niti objektivno odgovorna. Nasprotno, ves čas sodeluje pri tem, da naše javne finance dobro vodimo, ona je skrben varuh in upravljalec javnih financ. Zato uživa mojo podporo, njena, bi rekel, ponudba, ponujen odstop, pa je samo dokaz tega, da je načelna pri svojem delovanju in da se zaveda, kako pomembni so ti procesi, ki zadevajo Novo Ljubljansko banko. Ampak kot rečeno, tukaj je ravnala korektno v vseh pogledih, storila ni nobene napake in zato ni bilo nobenega razloga, da bi njen odstop sprejel. Bo pa, kot veste, že verjetno ta teden ali v prihodnjih dnevih pač o tem procesu prodaje, o tem postopku odločal SDH. Čas bi namenili še dvem vprašanjem, koliko vprašanja so. Še nadaljujem, bi rekel, da množko TV Slovenija. Z dveh tem bi bil vprašanje, če lahko eno se dotika Kemisa neposredno, drugo pa še pod vprašanje glede pri banki, sam večken. Ali boste torej v Bruslu morda zaprosili tudi za podaljšanje roka za samo prodajo NLB-ja? In drugo vprašanje, ki je pa se tiče Kemisa, ali je res, da ste nekako razpravljali včeraj tudi, da bi gospoda Šestana nekako oblastili za celotno nekako sanacijo zgodbo kot Kemisa in seveda, če da, zakaj? Ja. Najprej glede Nove Ljubljanske banke. Zanesljivo bomo v Bruselj obveščali o vseh relevantnih zadevah, ki zadevajo postopek prodaje Nove Ljubljanske banke, seveda glede pristojnosti in vloge, ki jih ima tu vlada. Torej vlada ne posega v pristojnosti SDH-ja, ki seveda ta postopek vodi po načelih korporativnega upravljanja in v skladu z zavezami. Seveda bomo morali tudi počakati, kako se bo ta postopek nadaljeval, vendar pa o vseh ključnih dogajanjih s tem v zvezi bomo na ustrezen način obveščali tudi Bruselj in mu pojasnili razloge za kakršnokoli našo odločitev. Kar zadeva Kemis, ta tragični dogodek, ki se je zgodil na Vrhniki, lahko rečem, da sem še danes pravzaprav pretresen zaradi njega, ker
Nenazadnje sem si tudi sam na terenu ogledal, kaj se je zgodilo. In naj še enkrat izrazim res svoje obžalovanje in na nek način razumevanje do vseh ljudi, ki so tukaj zdaj utrpeli bodisi škodo, bodisi so bili prestrašeni v preteklih dneh, bodisi so bili v negotovosti zaradi tega, ker niso še poznali izsledkov preiskav glede okolja, glede povrtnin, glede zraka in vsega tega, kar lahko vpliva na njihovo zdravje, počutje pa tudi vse ostalo, se pravi življenje. Naj povem, da državni organi, kolikor je to naša pristojnost, so odreagirali. Ministrstva so preko svojih organov odreagirala že prvi dan. Bila je tam prisotna civilna zaščita, niso samo za reakcijo lokalnega okolja, ki je tu primarno pristojno, ampak tudi državni nivo se je odzval, civilna zaščita, zdravstvene institucije, okoljske institucije. Vsi so delovali, vendar pa sem ugotovil in na to tudi upozoril najprej ministrico za okolje in prostor in potem vse ostale, tudi celo vlado, da je bilo to delovanje premalo koordinirano. Zato sem zahteval takoj, da se vzpostavi neka koordinacija in tudi sem zahteval takojšnje poročilo na vladi, ki smo ga prejšnji teden prejeli, zato tudi lahko govorim o tem, da dejavnosti je bilo veliko, žal pa koordinacija ni bila zadostna in ljudje niso imeli v pravem momentu vseh informacij oziroma so bili nekoliko izgubljeni in to se ne sme ponoviti. Zato sem seveda tudi potem, ko sem prejel poročilo, zahteval, da se vzpostavi neka nova koordinativna povezava in kot ste pravilno ugotovili, sem ravno včeraj na seji vlade zahteval od ministrice za obrambo, da zadolži za koordinacijo od včeraj naprej gospoda Šestana, torej, da bo tudi civilna zaščita prevzela to povezavo. Ljudje zaslužijo pravočasne informacije, zaslužijo vso pozornost države, tudi lokalne oblasti in verjamem, da bodo že danes dobili nadaljne informacije, med katerimi bodo tudi nekatere, kolikor vem, vzpodbudne, ampak počakajmo, da seveda do tega danes pride, kajti tam bo potekal nek širši sestanek, kot vemo, v sami občini. Ministrica za okolje uživa moje zaupanje, svoje delo dobro upravlja, požrtvovalno, vendar v tem primeru sem jo resno opozoril, da je bila premalo v stiku z ljudmi, da je morda preveč zaupala institucijam, da se bodo same koordinirale. Tukaj je umanjkal tisti moment koordinacije, sicer pa se tudi v tem primeru ona ukvarjala zadevo intenzivno, samo kot rečeno, zadeve bo treba v prihodnje še izboljšati. Hvala lepa. Hvala lepa in nasvidenje.